Prvi vtis nedvomno šteje. Čeprav avtomobilski strokovnjaki pravijo, da ljubezen na prvi pogled pri avtomobilih velikokrat hitro zvodeni. Ob obliki pa pri Oplu precej stavijo tudi na notranjost. Kokpit je povsem nov in digitalen, predvsem pa popolnoma drugačen. Well, the biggest surprise is the Pure panel, and you can see it right here. We have the Pure panel here, and then the Pure Panel Pro, and this for me is the biggest surprise in the Astra, and it's basically two massive 10-inch screens that's right directly in front of the customer, and it gave our design team the opportunity to design Opel unique graphics, a graphical universe that's specific to Opel and Vauxhall on one massive canvas. So that's the biggest surprise, yeah. Motorna paleta je še klasična, torej je mogoče izbrati tudi bencinske ali dizelske agregate. A glede na to, kaj in predvsem koliko moči ponuja priključni hibrid, bo vpliv elektrike pri marsikaterem kupcu prva izbira. 1,6-litrski priključni hibrid ponuja 133 kW, zgolj na elektriko pa bo s polnimi baterijami mogoče prevoziti do 60 km. Za celotnih 100 prevoženih kilometrov pa bo zadostoval že zgolj dober liter bencina.